Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi zadnji brifing k veliki nagradi Katarja. Poglejmo si skupaj vse zanimive točke pred začetkom same dirke. Današnji zadnji brifing bo nekoliko drugačen kot običajno. Ne bo imel 3, temveč 4 dele. Poleg tistih običajnih, kjer si bomo pogledali, kaj se je pravzaprav zgodilo zanimivega na sprintu, kakšna so predvidevanja glede ritma in na koncu še možne strategije, bomo na začetku se ukvarjali tudi s tem, zakaj je prišlo do sprememb na progi in pravzaprav kakšne te so. Mnogi viri so navajali zgodbe, ki pravzaprav ne sovpadajo s tistim, kar so povedali pri Pirelliju. In ker je lepo za nas, navdušence, da pravzaprav vemo, zakaj gre, sem se odločil malce razširiti to temo in dati, upam, da dokaj točne in jasne informacije. Pri Pirelliju so kot običajno po prostem treningu in seveda kvalifikacijah pregledali vse pnevmatike, ki so jih ekipe vrnile. To ni nekaj vezanega na veliko nagrado Katarja, temveč nekaj, kar počno ob vsakem dirkaškem vikendu. A pri Pirelliju so opazili nekaj, kar jih je začelo skrbeti. Če si sedaj pogledamo tu maketo Ferrarija SF70H, da bomo bolje razumeli, pri Pirelliju so opazili, da na samem robu med bokom in tekalno površino je začela slednja dobesedno odstopati od same konstrukcije, karkase pnevmatik. Namreč nalašč sem pokazal na prednjo levo pnevmatiko, ki je tista, ki na progi v Katarju najbolj trpi. In seveda to, da bi kar tako začele odstopati tekalne površine, je nekaj, kar si dobavitelj pnevmatik ne sme privoščiti. Zato smo videli določene popravke na progi. In verjetno ste zasledili, da so pri organizatorju dirke za svetovno prvenstvo Formule 1 spremenili robnike. Tu vam pokažem še eno fotografijo, kako je ta robnik v bistvu grob. A organizator ni spremenil same oblike robnika, temveč je enostavno z barvo rob same proge pomaknil proti notranjosti za 80 cm. Enostavno premaknili so belo črto in tako, vsaj v teoriji, preprečili voznikom, da bi kot običajno s celim bolidom šli na robnik do zadnjega koščka proge in tako poškodovali pnevmatike. A težav pri Pirelliju tu ni bilo konec. Namreč videli smo kar v nekaj primerih, da je prišlo do pregrevanja in o tem bomo govorili malce bolj podrobno v nadaljevanju. Zato imajo še 2 rešitvi, kateri bi lahko nekako pomagali pri sami varnosti izvedbe velike nagrade. O tem v tem trenutku, ko snemam, ni še odločeno, ampak Pirelli bi lahko po eni strani omejil število krogov, s katerimi bodo vozniki lahko z določenim setom nastopali na dirko za veliko nagrado. Enostavno povedano, Pirelli lahko zaukaže, da življenjska doba pnevmatike maksimalno 20 krogov, ukolikor gre za novo pnevmatiko, oziroma 22 krogov, ukolikor gre za rabljeno pnevmatiko. Tu so prišteli 2 kroga zaradi tistega izhodnega in vhodnega v bokse. In seveda tudi o tem se bomo pogovarjali v nadaljevanju, ko bomo spregovorili o strategijah.
Zadnja varianta, ki jo imajo na razpolago pri Pirelliju, je pa tista, da zapovedo 3 postanke. Seveda ne ena, ne druga varianta še ni prišla uradno v poštev, ampak mi, kot boste videli pri napovedih strategij, bomo skušali slediti tem smernicam. A toliko o tem, kaj se je dogajalo praktično še preden se je začel sam sprint. Na sprintu smo videli fantastično zmago Piastrija, ki pravzaprav ni presenečenje in zanimivo, kako je zasenčil, dobesedno zasenčil samega Landa Norrisa. Po drugi strani Max Verstappen je postal tudi matematično svetovni prvak. Je kdo v to dvomil? Sam ne. A če izpustimo same rezultate sprinta, smo videli tudi nekaj zanimivih dejstev. Najprej izbor pnevmatik na samem začetku. Videli smo, da nekateri vozniki so tvegali in izbrali pnevmatiko soft, kar že na prvi pogled je bilo, dovolite mi izraz, rahlo samomorilsko. Pnevmatika soft kot taka na dirki zdrži 10 krogov, a verjetno pri nekaterih ekipah so dobesedno hoteli nekako tvegati na ta način, da so pričakovali varnostni avtomobil, da bo bil, recimo temu, 9 krogov na progi. In videli smo, na primer, kako se ta strategija pri skuderiji Ferrari sploh ni obnesla, ampak ne samo pri njih. Konec koncev pri tovarniški ekipi Mercedes je George Russell prišel tik pred Lewisom Hamiltonom, ampak kje je dirko začel en in kje drugi. Torej, pnevmatika soft, gledano iz čisto strateškega vidika, na samem sprintu je bila zgrešena izbira. Ampak tu bi rad poudaril nekaj. S tem, ko so določeni vozniki na samem sprintu rabili pnevmatiko soft, jim je ostal set pnevmatik medium več za samo dirko za veliko nagrado, kar konec koncev niti ni tako slabo. Lahko bi dejali, da nekateri bi lahko žrtvovali sprint za boljšo dirko za veliko nagrado. A o tem se bomo verjetno bolj poglobljeno pogovarjali v samem komentarju. Omenil sem vam, da pravzaprav določeni bolidi imajo težave s pregrevanjem in to smo videli na primer na samih kvalifikacijah. Namreč opazili ste, da pravzaprav v zadnjih krogih sprinta določeni vozniki sploh niso imeli oprijema. In tu govorimo na primer o Charlesu Leclercu, ki seveda v finalnih fazah je imel toliko težav, da si je nakopal 5-sekundno kazen in seveda zdrsnil iz tistega območja, ki pelje v točke. Namreč njegov zadek je tako poplesaval, da praktično ni mogel biti na progi. Ampak to marsikateremu navdušencu ne pove tistega, kar je v bistvu zanimivo. Poglejmo si malce telemetrijo. Tu bomo videli, predvsem v tistem že omenjenem delu 12., 13. ovinka, kako pravzaprav pri Ferrariju Charlesa Leclerca, ampak tudi pri Mercedesu so izgubili oprijem na zadnjem delu. Kako to vidimo? Pri pospeševanju pravzaprav tako Ferrari kot tudi malce manj Mercedes v bistvu nista bila sposobna doseči hitrosti. In če smo natančni, na samem grafu imamo tudi položaj plina, kjer ni razvidno, da bi ne en, ne drugi voznik stopila iz stopalke. Torej, vidimo lahko, da pravzaprav v tistem trenutku, ko se je rabilo oprijem za to, da bi se pospeševalo, enostavno ni bilo oprijema in sila pogonskega sklopa se ni prenašala na samo asfaltno površino. In to praktično nam razloži marsikaj, ampak še zmeraj nismo prišli do tiste točke,
kjer bi se lahko odkrito pogovarjali o ritmu. Verjamem, marsikdo je lahko videl tabelo, kot je sledeča. In na njej lahko zaznamo, da na primer Scuderia Ferrari bi lahko bila druga sila na štartnem razporedu. Ampak pri Ferrariju smo videli prvič težavo z pnevmatikami in drugič znano je, da s tršimi mešanicami imajo malce več težav. Seveda vidimo na tej tabeli, da razlike so minimalne, vsaj za Red Bullom Maxa Verstappena, ampak po mojih izračunih tisto pravo razmerje sil je podobno onemu, ki sem ga že na hitro opisal v prispevku po kvalifikacijah. Red Bull z Maxom Verstappenom spredaj, nato oba McLarena, čeprav ne bosta začela tako spredaj dirke za veliko nagrado. Oba Mercedesa in nato Ferrari, ki se zna boriti skupaj z Aston Martinom Fernanda Alonsa. Tu ne smemo pozabiti še na Pereza v drugem Red Bullu, ki bi lahko se pridružil tej zadnji skupini. A gre za moja predvidevanja, kjer praktično kakega računanja o zaostanku ne smemo uporabljati, kajti premalo krogov je bilo odpeljanih na edinem prostem treningu. A nekako dobimo neko sliko, ki se je odrazila na kvalifikacijah prvih in drugih, na sprintu in ne vidim razloga, zakaj iste slike ne bi videli tudi na dirki. In za zaključek še pogled na tisto, kar sam menim, da bodo ekipe pokazale na progi, kar se tiče strategij. Kot običajno, nihče še ni objavil svoje vizije, da bi sam lahko enostavno prepisal od Pirellija, kar tako ali drugače nikoli nisem počel. Ampak glede na povedano, sem se držal nekih smernic, da vsak del dirke, vsak stint ne bo presegel 20 krogov in da konec koncev ena varianta bo z 3 postanki. Čeprav sam osebno mislim, da 2 postanka bosta čisto dovolj. Tista najbolj predvidljiva, najbolj enostavna strategija je praktično fotokopija one, ki smo jo videli, na primer na veliki nagradi Japonske. Začeti na pnevmatiki medium, odpeljati nekje 18 krogov, nato še en del na pnevmatiki medium in 19 krogov, na koncu še 20 krogov na pnevmatiki hard. Kar seveda je zopet odvisno od tega, koliko setov imajo vozniki na razpolago. Ampak možna je tudi druga varianta, kjer bi najprej odpeljal 19 krogov na pnevmatiki medium in nato zopet 2 dela dirke na pnevmatiki hard, vsak del po ponovno 19 krogov, kar bi veljalo za malce manj agresivno strategijo in seveda bolj varno. Dolžina stinta tu je zopet nekako pogojena s tistim, kar so objavili pri Pirelliju. Verjamem, da vkolikor bi si nekdo izbral to drugo strategijo, bi prvi del malce skrajšal in ostala 2 podaljšal, ampak tako bi prišel čez tisto imaginarno mejo 20 krogov. Ampak obstaja še tretja varianta, tista z 3 postanki, ki jo lahko Pirelli zapove, ampak sam vanjo ne verjamem preveč. Začeti na pnevmatiki soft približno 9 krogov, nato 18 krogov na pnevmatiki medium, 20 krogov na pnevmatiki hard in na koncu zopet 10 krogov na pnevmatiki soft. Vsaj tako sem si sam zamislil, da del na pnevmatiki medium enostavno zamenjaš z 2 na pnevmatiki soft. A kot običajno je treba poudariti, da v dirkaškem vikendu, ki ima sprint, je samo en sam prosti trening, kar na progi, kjer pravzaprav nismo videli še nobenih pravih testiranj, nobenih pravih dirk, nekako vse nas spravi v izjemno kočljiv položaj. V mojem primeru, ki sem tu doma, to ni taka težava, kajti če sam zgrešim napovedi, ni nič narobe, ampak verjamem,
da tudi ekipe se ukvarjajo s podobnimi težavami. A kaj bo in kako se bo vse skupaj odvilo, bomo videli v samem komentarju. Danes za zadnji briefing bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.